Tako je, Ela, v redu, vse v redu. Zdaj pa kar ta drug konec primi, a ja, aha, pa še to. Pa kar oba, ja, tako, pa na drug še cel. A? Je to dobro, da si bo? Ne vem. Tako je, Ela, ja, še na unga zapli. Pozor zdaj, pozor zdaj. Bravo, Juli. Julija! Ja, Julija, koliko je močna, Julija. Pa lahko, Julija, a ja, nekaj, lahko odpneš tam cel, pa kar zapneš, pa ročnik gor zapneš, a veš. Tako, odpni, pa na prpni, pa na trojak prpni, eno pa na ročnik prpni. Ne, tlede, to je intervencija. To je treba, čim hitrej. Veš. Ja, tudi lahko. Se bo še ti Erneja pomagala. Tako. Kar probi še Julija za pet. Zobček. Tako ne, tukaj, na to stran, tukaj, da je do bliži. Tukaj pa odni. Čaki, ta je za... Ročni, a ta, ne, ne, ta, tu, tam pri Julija, pri Erneja, tukaj pri. Julija! En mora biti na trojaku. Ne, ne, ste odpe... Julija, raztegni uno cel. Pet. Tam pedi, trojak pedi. Da še odvila tele. Odvi, kar odvi, a? Tako, Janez, pa une lahko podirate. V redu, voda je, lahko greš podirat ali pa če boš. V redu, pospravljamo. Tako, ja, Julija. Tako, kar povleči se, povleči. Pa je zravnej ta, tako kezavi. Tako, še enkrat. Bravo. Dej pa dej dol. Pa uno pedi odpet, lej na motorko. Če bo šla, bo pa Jerneja. Tako, zdaj pa isto, raztegni nazaj. Raztegni. To imaš tam že zvito, za una zazvito, veš. Imaš pripravljeno. Ja, sem mislil, da boš... Tok, bravo. Pa kar pejdi, Julija, kar pejdi čez. A ja, bo to, bo je... No, tako. No, tako, pa bo Julija. Julija, zdaj pejdi pa ti čez, ja. Viš, vse ste dobro naštudirali. Tako. No, še cel imate eno za zvit, lahko je začnete, pa vnik nadaljeval, recimo. Ne, Janez je v redu gor, tist, en ročnik imaš, lej, Julija, gor lej še ročnik leži. Dve minute 50. A samo je Mika, lej, kakšen...
Tako. Ja. No, za črta morate biti. A to ne, ne damo. Ja.